Kam greva? Greva na Viševnik. Na Viševnik? Ja. Si vesela? Nauk zgodbe je takrat, ko moraš uporabiti visoko štengo, takrat greš zihar preveč strmo. In bolj že greš cik-cak. Tako. Ajda, dobrodošli. Dobrodošli v novem vlogu. Dobrodošli v najinem najljubšem okolju. Danes končno napadava Visokogorje. Ja? Ja, se strinjam. Ja. Na 2000 greva. Na 2000. Končno. Končno sama. In mislim, da je čas, da vam predstavim še druga kandidata, ki se predstavlja v tem vlogu. Mednarodnega planinskega vodnika. Našega najboljšega turnega smučanja, smučarja, Maksoga papsija, pa v bistvu mojega partnerja. Tako, zdaj sem se prav malo pohvalila. Živjo, Luka. Živjo. Hvala, da sem me do besede pustila. Luka, povej neki specifikaciji, kam se danes odpravljava, pa zakaj sva to tu razbrala. Evo, danes se bomo odpravili z Rudnega polja na Viševnik, tako da to je ena taka srednje zahtevna turna smuka. Za kakšnega izkušenega turnega smučanja bi to rekel, da je mala šala, ampak moja za vse, kar se pa s njemu spoznavate, pa to ni tak, bi rekel, kumači kašelj. Tako da je treba to povsem vzeti resno, ker se spopadamo z Visokogorjem, moramo upoštevati, da mora biti lepo vreme, razmere moramo poznati, moramo pregledati lavinski bilten, kljub temu, da zdaj spomladi, da so razmere stabilne, ampak mogoče za prvo turo je smiselno, da sabo zavete koga izkušenega ali pa, da se odpravite z vodnikem. Ampak z Urško vam bo pa pokazala vse krasote, tako da jaz mislim, da boste definitivno hotel probati turno smučati. Ok, prodano. Ej, papsi. A se ti mal snegom, Ljubčko? Ja, jaz sem hotel za snego Ljubčka, pa on ni bil tako nežen. Ni bil tako nežen. Ko danes ne boš trudila. Ok, ker ni koče, a ne? Ampak imam. Skrbim. Imam dva. Pa pa, za me. Oh, do! Evo tebe, bravo. Šolsko! Šolsko si to naredila. Ok, zdaj na turno smuko se je treba mičkam pripraviti in je kar važen, ko spakirate. Čelada je definitivno del obvezne opreme. Ne smete pozabiti tudi na lavinski trojček, se pravi lopata, sondo in pa žolno. Pri teh zadevah je tudi fajn, da to znate uporabljati, tako da zelo priporočamo, da pred sezono obiščete kako lavinsko delavnico. Potem pa prva pomoč, just in case, rezervne rukavice in pa obvezno za dosti tekočine. Evo, Luka, povej nam, kje smo, koliko časa rabimo, da pridemo do sem, predvsem pa nas zanima, ko vidimo v ozadju, ker razgledi so pa fenomenalni. Najprej po moja Urška si res dobro oddelala tole turo, tako da to moram najprej zelo pohvaliti. Hvala. Ne,
pa za ono višinnik z Rudnega polja v tem potrebovali pa bi še dobre 2 ure. Tako da v sploh ugodnih razmerah, ker ga se treba pa da prav čez obrn, ampak imate tudi 750 metrov spona, pa višinnik je na slabe 2100 metrih. Tako da je pa to eden izmed najbolj razglednih 2000-akov siguran. Tudi če samo v zadnje pogledamo, vidimo Triglav, vidimo Veliki Draški vrh, Mali Draški vrh, Kraljica Rjavina tamle z mogočno steno, pa pa cela pokljuška veriga, pa zadnje tudi karavanke, tako da je enostavno, po moje, težko najdete bolj razgleden vrh, ki pa Viševnik, pa ki je res primeren za vse. Jaz ga imam seveda raj kot turni smučar, ampak tudi za pešake vas pogled sigurno ne bo razočaral. Definitivno je pa tale spomladanska smuka res cool. Ja, niso samo powder dnevi, kot jih veliko mislim, ampak pomladanska smuka je vrhunska. Meni mogoče še nekaj. Evo, povej nam ta glavna razlika v bistvu med turnem smučanjem pa alpskem smučanjem. Glavna razlika se skriva klele, ne? To so taki psi, to pomeni v eno stran gre, v drugo stran pa ne. In zaradi tega mi tako veselo smučkam gor podmo. Ampak, ko pridemo na vrh, jih pa enostavno odlimamo cele. In že smo pripravljeni za spust v dolino. Evo, prismučali do konca, živi in zdravi. Jaz res upam, da vam je tale današnji vlog malo približil turno smučanje, mogoče koga v pogumu za naslednjo sezono. Evo, mi bomo zdaj na te točki zaključili, ker mislim, da je cel, da si privoša eno pico danes. Jaz sem zapeva. Tako da, se vidimo naslednjič.